Lep pozdrav, prijatelji demokracije in vsi ostali. Dobrodošli na predstavitvi projekta Koroška demokratična postaja. Gre za projekt, ki prihaja, tako se zdi, ravno v pravem času, saj cilja na aktivacijo ljudi za ene pozitivne spremembe v družbi. In ravno zdaj, ko je naša družba nekako v krču, prihajamo z projektom, ki cilja na opolnomočenje ljudi za nekako lažjo vključitev v demokratične družbene procese. Zdaj, naš projekt bomo predstavljali z pomočjo naslednjih sogovorcev. To bodo Rado Karlo Poggi, predsednik Raum AU, ki je nekako tudi zasnoval projekt Koroška demokratična postaja in nastopa kot njegov vodja. Naslednja sogovornica bo Veronika Vodlan iz Centra nevladnih organizacij Slovenije, ki je tudi skrbnik programa ACF v Sloveniji. Kaka točno je vloga CNVOS-a pri projektu, bomo izvedeli kasneje od gospe Veronike same. In pa ne nazadnje, z nami je tudi Stane Brzelak, ravnatelj gimnazije Slovenj Gradec, ki je tudi že dolgoletna partnerka projektov Rauma AU, zlasti pri neformalnem izobraževanju mladih. S Stanetom se bomo tudi na to temo pogovarjali malenkost kasneje. No, zdaj pa za začetek, Rado, morda kar k tebi. Pa nas zanima, povej nam, kaj je srž projekta Koroška demokratična postaja, na kak način nameravamo pravzaprav nagovarjati ljudi? Ja, hvala, Arjaž, za vprašanje. Odpremo naše predstavitve. Zdravo, Veronika, halo, tudi tebe, Stane. Kaj je srž Koroške demokratične postaje kot takšne? Koroška demokratična postaja je dejansko ena ideja. Ideja, ki se pol zaradi sredstv, ki smo jih pridobili od Active Citizen Fund Island, Liechtenstein in Norway, razvil do projekta. In želje projektne ekipe je, da se prikaže legitimnost oziroma prikaže potreba v slovenskem prostoru, da to vrsta projekt naj bi se razvila do institucija in s tem do fiksnega del javne ponudbe slovenskih najmanj mestnih občin. Tako to mi formuliramo v misli v projektni ekipi. Mi vidimo to vrstna prostor, ki mu ponujamo, demokratična postaja, ki se sestavlja iz prostor za individualne stvari, pisarna za opolnomočenje in prostor, kjer se odvijajo debate, teme, informativne večerje, ki se lahko razstave, javne intervencije, projekcije in ne vem, kaj se še odvijalo, ampak en dinamičen prostor predstavlja v ena mestna skupnost, kjer se ena mestna skupnost o lastne skupne stvari, težave, tematike in ideje pogovarja. No, to je pravzaprav to. Srž je, da želimo posamezni ljudi opolnomočiti skozi trajanje projektnega obdobja zaenkrat. Seveda s tem lahko razumemo to kot ena ponudba našim občanem in koroščan na splošno. In na druga stran pa bi rad tudi videl, da projekt da vabi širša javnost drugih mestnih občin, ljudi v vladni krogi, da razmišljajo od ureditve javnega prostora demokratičnega sistema in od tega, kaj ponujajo lastnim občanom. In če na ta način se razmišlja, seveda, po mojem je smiselno imeti to vrsto institucija. Tako je smiselno imeti parkov, imeti prostori, kjer se avtomobili in motori tehnično pregledajo, kjer se potni list obnovijo,
in ki, kam greš, ko si bolan, oziroma bi lahko to imenovali tudi, če tako želimo, tudi cerkve, kot na nek način en akceptiran del javne ponudbe, ampak Koroška demokratična postaja ali demokratične postaje, demokratični fori niso del tega. Ja, hvala, Rado. Zdaj, mi tudi pravimo, da gre za pilotni projekt, a ne? Pa me zanima pravzaprav, odkot ideja zanj, kako je nekako nastala ta ideja in pa ali obstajajo mogoče kakšne podobne dobre prakse tudi v tujini, na kateri bi morda želeli upozoriti naše gledalce. Odkot pilotni in primeri dobri praksi, ali jaz si vprašal. Naj začnem odkot. Odkot ideja? Ideja dejansko je naravna posledica 10-letnega delovanja našega društva. Se imenujemo Raum AU, prostor AU, kot kratica Arte Utile, umetniški gibanje 1965 ustanovljen in v fokus tega gibanja je dejansko dialog o sodobnih rečih temah. Sledeč te rdečem nit se je prikazal, da v zadnji 10 leti je veliko potreba bila po mentoriranje, po sodelovanje in se je razvil velik. In tu se je pojavil ACF, Artificial Fund Island Liechtenstein Norway in tisti fund je dejansko po opis našega in načrt, etc. oceno, da je en zanimiv projekt in da je en potrek, ki je očitno vredno podpred. Zakaj pilotni? Je bilo drugo vprašanje. Zakaj pilotni? Pilotni čisto enostavno, ker ideja, kot sem prej rekel, je širše kot samo projektna ideja. Ideja je že ena ideja od enega instituta. Če želiš pol dejansko imaš to vrstne ambicije, moraš tudi strukturno se lotiti. Projektna struktura, katera je tu neverjetno enostavna, imaš individualno in skupinsko nagovarjanje. In imaš ena oseba, ki je nas polago, fleksibilno. Primeri dobri praksi, seveda, tudi te so, morda bi bilo še predolgo zdaj o tem govoriti, predvsem nemške, germanične države, Avstrija, Nemčija so zelo napredni v tem razmislek, pač so razumeli, da ena razvita družba rabi tudi to vrsto prostori, no? Kaj tak. In če nekdo ga zanima, seveda, mi smo na razpolagi, mi smo na volji za individualni pogovori, vabim tudi na tem mesto. Kjerkoli ima, kjerkoli vprašanje, prav to je ideja, no? Zato smo tu. Hvala. Zdaj veliko poudarjamo res aktivacijo civilne sfere, a ne? Se pravi, ne vladnega sektorja tudi v našem lokalnem okolju, pa bi ravno zaradi tega mogoče zdaj k pogovoru povabo gospodo Blan, pa me zanima, zakaj ACF, Active Citizens Fund, katerega skrbnik je CNVOS, podpira tovrstne projekte in pa v bistvu, kaj mislite, da je prepričalo pravzaprav tudi postavljavce razpisa, da so dodelili sredstva? Hvala lepa za besedo in lepo pozdrav tudi z moje strani vsem skupaj. Kot je rečeno, moje ime je Veronika Vodlan, prihajam iz Centra nevladnih organizacij, ki je eden izmed upravljalcev sklada oziroma programa Active Citizens Fund v Sloveniji. Program vodimo skupaj še z Društvom za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto in pa Zavodom PIP iz Maribora, tako da si malo delimo te zasluge za celoten program. Program je del pač v bistvu celote scheme financiranja držav donator, to pomeni Norveške, Lihtenštajna in pa Islandije, ki so del skupnega gospodarskega prostora skupaj z državami članicami Evropske unije in z tega vidika imajo potem pač tudi še neke določene finančne obveznosti, med drugim tudi to, da
državam, članicam Evropske unije, tistim, ki so malo manj razvite in rabijo še določeno podporo, potem v bistvu se dobijo neka sredstva iz te njihove scheme. Iz scheme norveških finančnih mehanizmov in pa mehanizmov EEA. Tako da ne gre v bistvu za neko slovensko posebnost, gre za pač program, ki se izvaja v 15 državah in v bistvu ima ta program neke skupne cilje in te cilji so zelo podobni tudi ciljem samega projekta Koroške demokratične postaje v nekem razdelku. Zdaj, skupni cilji programa kot takega so v bistvu fokusirani na spodbujanje demokracije, aktivnega državljanstva, na uresničevanje človekovih pravic, fokusiramo se na socialno pravičnost, na vključevanje ranljivih skupin, pa potem tudi na enakost spolov in pa na okolje in podnebne spremembe. Zdaj v Sloveniji je mogoče ta program še vseen malo bolj fokusiran na demokracijo in človekove pravice, zaradi tega, ker so to tista področja, ki sta sicer precej nepodprta z nekimi drugimi sredstvi, skratka nimamo nobenega rednega nacionalnega razpisa, ki bi bil usmerjen na podpiranje človekovih pravic ali pa demokracije in malo manj na klasično nudenje socialnih storitev, zaradi tega, ker je to področje, ki je že pokrito, precej pa fokusa tudi na pač nekih zagovorniških akcijah nevladnih organizacij in pa v opolnomočenju nevladniških organizacij kot takih, pa spet z vidika, predvsem z vidika te večje profesionalizacije, večjega profesionalnega nastopanja oziroma pridobivanja znanja, možnosti raziskovanja, nekih dokazov na podlagi, katerih lahko potem zagovarjajo svoje zadeve. Tako da z vidika tega je verjetno to tudi razlog, zakaj je bil projekt izbran na razpisu in tako pač dobro ocenjen strani komisije. Komisija je imela pač podlago za ocenjevanje v kriterijih, ki so bili tudi objavljeni v razpisu in hkrati pač v tem širšem okvirju programa. In na podlagi tega so potem pač podeljevali točke in ja, absolutno, čeprav se strinjam s Karlotom, da program nima zelo jasno definirane vsebine, zaradi tega, ker pač ja, kot je rekel, je pač vsebina tista, ki bo se je zdefinirala glede na pač dejanske potrebe in dejanske te neke inicijative, ki bodo prišle strani državljanov. Je pa še vsem toliko zdefinirano, da je bilo jasno, da bodo v bistvu pač vsi, ki se bodo pač obrnili na Koroško demokratično postajo, dobili podporo za to, da so lahko sami bolj aktivni državljani. Zdaj, kakšna podpora je pač seveda odvisno od posamezne pobude oziroma posameznika, ki se bo na vas obrnil, ampak je pa pač dejansko cel smisel projekta pravzaprav v tem, da bi se spodbudilo to neko, da bi se zgodila ta neka aktivacija posameznikov. No, absolutno je tudi to bilo v plus, da se vse skupaj dogaja v na Koroškem, ker Koroška je po nekih kazalnikih glede razvoja civilne družbe neka taka črna luknja. V Sloveniji precej manj se dogaja na vaših koncih, kakor na drugih delih Slovenije. Pa ne govorim v primerjavi z Ljubljano ali pa ne vem, Mariborom, pa dejansko je pač ne vem zakaj. Pa tudi z tega vidika nam je bilo absolutno fajn, da bi podprli tudi pač nekaj, kar se dogaja čisto na lokalni ravni. Hvala. Ja, točno tako. Tudi nekako rado je ugotavljal tudi že dolga leta ta isti manko, ne, ta podoben manko v bistvu enega civilno-družbene aktivnosti v našem lokalnem okolju. In se tudi zelo hitro izkaže, da ima to tudi za neke posledice. A ne? Manjša aktivnost državljanov vodi tudi pravzaprav do na koncu koncev tudi počasnejšega razvoja včasih lokalnih okolij in pa ne nazadnje do na koncu odločitev, ki nemara niso najbolj demokratične. A ne? Ampak Rado, ti pogosto izpostavljaš v bistvu potrebo po aktivaciji civilne družbe. A ne? Kako pa misliš, da je
spodbujanje aktivnega državljanstva pri ljudeh, povezano pravzaprav potem tudi z nekim razvojem v okolju oziroma napredkom družbenim. Mislim, ko človek slišiš aktivni državljan, misliš morda, moraš biti vedno, vedno aktualno, vedno v prvi vrsti, vedno najbolj glasno kot en revolucijski bitje, ki se ne. Aktivni državljan je dejansko po našem dojemanju tukaj predvsem en informiran državljan, en državljan, ki se čuti pripadno in zaradi tega, ker se čuti del nečesar, se čuti seveda tudi odgovoren in iz te odgovornosti, ki čuti in koliko razmišljamo, da je informiran še zraven, se dnevno informira, se seveda ne gre drugače kot v določene trenutki, bo se čuto dolžan tudi se oglasiti. In jaz mislim, da to je en aktiven državljan. En aktiven državljan razume, da njegovo življenje ni le njegova hiša, njegovo dorišče, njegova zaposlitve. Ampak razume, da tudi pekarna, tudi frizer, tudi glavni trg, vse okolje, v katerem živi, je del življenja. In če to vrsta na to način dojameš dejansko svoj svet, je normalno, da želiš svojo zraven povedati. Demokratične sisteme imajo zato tudi protokoli ali načine, kako se obrniti, na koga se obrniti, seveda institucije. Prav tu tudi nagovarjamo, da kaj je Koroška demokratična postaja danes, en projekt, bi lahko in bi po našem dojemanju mogel biti po ljutižnem ena institucija. Prav tako imamo druge institucije za eno državo. No in to tak, na ta način bi jaz razlagal aktivni državljan. Ja, hvala. Se pravi, biti aktivni državljan je torej vse kaj več kot samo oddaja glasu na volitvah, kot si pogosto to predstavljajo ljudje, ne? Zahteva neko, kako bi rekel, konstantno aktivnost in predvsem informiranost, a ne? Ljudi. Zato me zanima, na kak način, če malo pač našim gledalcem razložiš, bomo to počeli pri projektu in pa katere ciljne skupine bodo v ospredju. Posamezniki so naša ciljna skupina, nagovarjamo jih bomo skozi pisarna za opolnomočenje. Tu lahko pravzaprav se ukvarjamo z individualnih situacij in se lotimo kampanje, etc. etc. Lahko lotimo seveda. In potem imamo urbani forum, tako smo ga imenovali, urbani forum, za katere nagovarjamo celotno skupnost. Tu ideja tu je skozi predavanje, diskusije, pogovori, delavnice, razstave, javne intervencije, mislim, cel kup možnosti imamo, kako se izraziti, ampak v bistvu tu se obrnemo na skupnost in predvsem z informacije oziroma perspektiv do tem, ki so ali v lokalnem ali v širšem kontekst aktualnega pomena. In glede, da imamo tu stane, gimnazija, imamo mladinski svet, imamo seveda tudi PUM, vse partnerje, z katerimi delamo že leta in leta. In tudi interesant, imamo mladinski center Dravograd, ki dejansko je že ena mičkenen test balon, ki dejansko se želi videti, kako se morda lahko naše stvari, ki tu poskusimo, tudi preslikavajo direkt, znotraj projekta direkt na ene druge skupnosti. Ampak dobro, to so vse ambicije, ki jih imamo. Jaz upam, da se to fajn razvije. Verjamem, da bomo imeli zelo interesante teme. Verjamem tudi, da bomo imeli sodelavci interesanti, glede da poznam naši partnerji. In seveda, mladi so seveda tisti, ki ne bi rekel, da jih zdaj nagovarjamo posebej, ampak izkušnje so pač kazali, da so najbolj oprte glave.
imajo najbolj akceptance za novosti in so radovedni in dejansko verjamejo tudi največ kot drugi, da bi lahko nekaj spremenili. No, mi želimo njima dati izhodišče za njihovo življenje, da so morda doživeli, da nekaj se da dosežiti. Res je. In prva skupina, ki jo bomo nagovarjali, še posebej, so ravno mladi. Ravno zaradi tega, ker so to v bistvu tudi odločevalci prihodnosti in tisti, ki bojo morali tudi zelo kmalo prevzeti odgovornost za prihodnost naše družbe in planeta. Ne? Pa me zanima, ko imamo ravno ob sebi sogovornika, ki se že toliko let ukvarja, ki je svojo poklicno kariero nekako posvetil vzgoji mladih in tudi njihovi pripravi za prevzemanje odgovornosti v življenju, pa me zanima, gospod Stane Brzelak, kje vidite vi vrednost tega neformalnega izobraževanja, še posebej pri mladih, s katerimi se ukvarjate poklicno že celo kariero? Ja, lep pozdrav prav vsem, ki spremljajo to današnjo predstavitev z gimnazije Slovenj Gradec, šole, ki je letos stara 25 let in si je vsa ta leta prizadevala, da bi poleg znanj seveda z enim pestrim obšolskim delom dijakom omogočala, da širijo svoja obzorja. A ne, ker če hočemo torej dati mladim nekaj več, potem vedno podpiramo take projekte. In sem zelo vesel, seveda, da je uspelo torej pridobiti Slovenj Gradcu projekt, torej, ki je zdaj nek zanimiv izziv in neka priložnost za mlade. V šoli, mogoče še posebej zato, ker to, kar je Veronika rekla, da je Koroška neka zanimiva črna luknja, kar zadeva te civilne inicijative in civilna gibanja, jaz moram reči, da seveda mi na gimnaziji tega ne čutimo na tak način, kajti v slovenskem prostoru veljamo za šolo, ki je zares naredila veliko za to kulturno in še kakšno drugo ustvarjalnost mladih in na tak način pravzaprav se lahko seveda kosamo, kar bom rekel, z vsemi velikimi centri. Ampak v šoli je tako seveda, da se zavedamo, da je ob pouku, ki je izrazito izobraževalno naravnan, potrebno mladim ponuditi različne možnosti, da lahko oblikujejo svoj dovolj širok, predvsem pa en kritičen pogled na svet. To zdaj v šoli torej dosegamo, tako sem že omenil, z eno pestro ponudbo ob šolskih dejavnostih, a ne, v katerih lahko dijaki spoznavajo pa uresničujejo svojo ustvarjalnost. Pri nas na naši gimnaziji v Slovenj Gradcu je v ospredju od samega začetka kulturno ustvarjanje. Imamo gimnazijsko kulturno društvo Spunk, ki je seveda na vseh področjih, se pravi od gledališča, glasbe, potem plesa, literarnega ustvarjanja, ne, kajti recimo sem za eno predstavo, imamo gimnazijsko knjižno zbirko, v kateri je šlo 15 knjig, ampak 15 takih zelo zaresnih projektov, pri nekaterih so sodelovali celo vsi dijaki. Potem seveda je tu likovna ustvarjalnost in tako naprej. Potem so to razne druge delavnice, mednarodne izmenjave, recimo celo z Japonsko, seveda sodelujemo že 20 let in vse to počnemo pravzaprav zato, da bi dijaki lahko razvili človeka v sebi. Ampak od tot naprej bi pa seveda z njimi bilo potrebno, za njih bilo potrebno najti nek prostor zunaj šole, kajti šola ima seveda te neke svoje omejitve in tu moram reči in seveda pohvaliti RAM-PAU, da smo imeli kar nekaj dobrih izkušenj, kjer so se dijaki seveda vključili v te projekte tudi na mednarodni ravni in na tak način pridobivali nekaj izkušenj. Ja, res je. Tudi namen tokratnega projekta je skozi neformalno izobraževanje tudi aktivirati mlade in konkretno gre za neko aktivacijo v nekih družbeno-političnih tudi procesih odločanja, ne? Kot je, ker je pomembna tudi
kjer je pomemben tudi interes in izražanje tega interesa. Zdi se včasih, da je mladina tudi vedno bolj apatična, ne? Tudi do teh vprašanj, kako bi rekel, politike, a ne? Ki imajo pri nas neko posebno negativno konotacijo pogosto. A ne? V resnici pa vidimo, da je polje političnega bistveno širše, kot smo ga včasih navajeni dojemati. Ne? Kako pravzaprav prikazati tudi mladim to pestrost polja političnega in pa sploh možnost spreminjanja družbe na bolje? Kako se jih nekako dotakniti na ta način? No, tu bi se jaz želel predvsem seveda, da bi se kar vsi zavedali, da so namreč, da so mladi danes veliko večji potencial, kot smo jim pripravljeni priznati. Namreč pogosto se nam dogaja, da podcenjujemo mlade, ki se nam zdijo nezainteresirani, samozadostni, premalo ambiciozni. In seveda v resnici jih je tako mal naredila družba. In na polje političnega, po moje, manj vstopajo ravno zaradi politike. Kajti treba je vedeti, da je v politiki pri nas vse preveč enega političnega manipuliranja in premalo enega občutka, da lahko en mlad človek zares nekaj naredi. Mogoče samo za en primer, letos v septembru, v tem šolskem letu, torej, ko smo še bili v šoli, so naši dijaki tretjega letnika bili udeleženci ene delavnice celjskega društva Vozim, kjer so reševali izziv izboljšanja prometne varnosti, recimo v starem mestnem jedru Slovenj Gradca. In moram reči, jaz sem tole poslušal, na tako celodnevno delavnico in so imeli strašno veliko zelo zanimivih predlogov, ampak vse skupine so bile enotne, da nimajo možnosti, da bi jih kdorkoli vzel resno. In jaz mislim, da nam to mora povedati kar veliko. A ne? Ali pa zdaj ta zadnja izkušnja, ki je zame tudi totalno recimo povedna, bom rekel, a ne, to so seveda izrečene kazni mladim protestnikom v Mariboru, ki so torej stali na razdalji, nosili zaščitne maske, v rokah pa imeli transparent "Hočemo v šolo". In je kazen, ki so jo dobili 400 evrov. Jaz mislim, da na tak način seveda mladim sporočamo, da niso tisti najbolj zaželjen sogovornik. In tu jaz vidim v takih projektih za eno priložnost, da lahko mladi dobijo en občutek, da se pa vendar ne tako naredi. In to je na nek način nujno, kajti ti mladi so seveda prihodnost, oni so tisti, ki bojo prevzemali vse ključne funkcije v tej državi. In vam bom še en primer izpostavil, pri nas je izrazito močno prostovoljstvo. Ampak ne tisto, kjer bi šola silila te mlade, da je treba nekaj početi. Ampak oni sodelujejo z vrtci, recimo z domovi starostnikov, tudi zdaj v teh kriznih časih zaprtja tega javnega življenja, s Centrom za socialno delo, zbirajo pomoč, recimo, kar tudi letos smo že imeli kar nekaj akcij, pa je to pomoč za ljudi, je to pomoč za pozabljene živali, ampak vključuje se jih, recimo množično se vključujejo v take prostovoljske projekte in ko je recimo pred 7 leti prišlo do ene katastrofalne poplave v Slovenj Gradcu, je več kot 100 gimnazijcev bilo vključenih, torej v tistih nemogočih težkih razmerah v akcijo pomoči občanom, kjer so jih torej čistili v tistem blatu, a ne njihove domove in moram reči, da smo dobili ogromno komplimentov, kjer so ti ljudje rekli, da so se odrezali naši dijaki bolje kot slovenska vojska. To je za me ena fascinantna izkušnja, ki kaže, da so ti mladi en dober potencial, ampak kako ga ujeti, je pa pravzaprav zares naloga mogoče takih projektov in pa tudi naloga civilnih inicijativ, ki bi morali mladim dati občutek, da je ta njihova participacija nekaj, kar pomeni, nekaj, kar je vredno. A ne, ta občutek mogoče vrednosti nekih projektov je pri mladih slab, a ne, ampak jaz pa vidim zdaj na tisti področji, kjer pa lahko šola kaj naredi, tako sem rekel, to je recimo to kulturno ustvarjanje, a ne, tu se pokaže, kaj pa v resnici zmorejo ti dijaki. V avli imamo razstavo, ki
ki je ob slovenskem kulturnem prazniku letos nastala na njihovih domovih in je odziv na razmere, v katerih smo. Za izziv smo namreč vzeli 4 besede, ki so bile nominiranke za besedo leta. In moram reči, ne, se škoda, da zdaj sedim v učilnici, če bi sedel torej v avli, bi lahko to razstavo videli za mano, da so njihove ideje, njihove rešitve tako zelo posebne in odlične, ne, da jih zares je treba narediti vse, da bomo znali mlade uloviti torej, kot aktivne državljane. Ja, najlepša hvala, Stane. Ravno temu aktivaciji mladih bo služil naš projekt, za katerim pa, in to poudarjamo na zaključku našega predstavitvenega videa, ne nagovarjamo zgolj mladih, ampak najširši spekter ljudi. Prav vse pozivamo, da rešijo spletno anketo, ki jo najdejo na spletni strani www.nk/raum.au. Anketa. Anketo lahko rešijo spletno, občani Slovengradca pa so tudi prejšnji teden na domove dobili zgibanko, ki vsebuje to isto anketo. Če komu ljubše, nam lahko pošlje tudi fizično, pošlje po pošti ali prinese fizično v našo pisarno na Partizanski 12. Ne nazadnje pa bi želel zaključiti samo za eno mislijo o demokraciji in o tem, da deluje izključno takrat, kadar sodelujemo vsi. Zato vedite, da pri Koroški demokratični postaji vsak glas šteje in poskrbeli bomo tudi, da jih bojo slišali naši odločevalci. Hvala za pozornost in nasvidenje v Koroški demokratični postaji.